jaz pa pojdem in zasejem dobro voljo pri ljudih. V eni roki nosim sonce, v drugi roki zlati smeh. Kdor vesele pesmi poje, gre po svetu lahkih nog. Pojdem in zasejem dobro voljo pri ljudih. V eni roki nosim sonce, v drugi roki zlati smeh. Jaz pa pojdem in zasejem dobro voljo pri ljudih. V eni roki nosim sonce, v drugi roki zlati smeh. Pojdem in zasejem dobro voljo pri ljudih. V eni roki nosim sonce, v drugi roki zlati smeh. Jaz pa pojdem in zasejem dobro voljo pri ljudih. V eni roki nosim sonce, v drugi roki zlati smeh. Pozdravljeni vsi športni navdušenci, pozdravljen gospod župan, pozdravljeni vsi ostali tekači, občani ter vsi ostali obiskovalci, ki udejanjate olimpijsko geslo hitreje, više, više in močneje. Danes je za našo baklo že nekaj poti. Danes je tudi že skakala, kolesarila, pa tudi tekla, sedaj pa je tukaj med nami. Med nami je slovenska bakla, ki bo v 81 dneh obiskala vseh 212 občin v Sloveniji. Vaša pa je, kot zanimivost, že 73. po vrsti. Bakla bo sicer sklenila svojo pot 23. julija na Ravnah na Koroškem, prav na dan, ko bo v Tokiju na otvoritvi olimpijskih iger zagorel olimpijski ogenj. Sedaj pa mi dovolite, da obrazložim še današnji dogodek. Gre namreč za promocijski projekt prihajajočih olimpijskih iger. Vam pa bi na Olimpijskem komiteju Slovenije, Združenju športnih zvez, radi vključili čim več mladih, rekreativnih, profesionalnih, nekdanjih in trenutno aktivnih športnikov ter parašportnikov iz cele države. Projekt, ki je vsekakor vreden aplavza. Za kratek nagovor pa sedaj k mikrofonu vabim župana gospoda Matjaža Švagana. Spoštovani prvi podpredsednik Olimpijskega komiteja, gospod Janez Sodržnik, s svojimi sodelavkami in sodelavci, spoštovane športnice, športniki, moje občanke in občani Zagorske doline, dobrodošla olimpijska bakla v olimpijskem mestu. Ko rečem olimpijsko mesto, se sigurno lahko Zagorska dolina pohvali, da glede na število občank in občanov v slovenskem in evropskem prostoru, sigurno sega v sam svetovni vrh, koliko tekmovalk, tekmovalcev je bilo na olimpijskih igrah, na svetovnem prvenstvu in to je tisto, kar nam vsak dan daje pogum, pozitivno energijo, da vedno povemo s ponosom, da živimo, da ustvarjamo v občini Zagorje ob Savi. Tukaj je veliko tekmovalk, tekmovalcev, ki so bili na olimpijskih igrah, veliko se jih je upravičilo, mnogi se pripravljajo, kako bodo tudi branili in s ponosom izpostavljali našo državo Slovenijo na olimpijskih igrah, katerega plamen je danes v naši občini. Sigurno je Primož Roglič
ki se tudi v tem mesecu podaja na tur ponos Zagorske doline. In ravno tisti, ki so bili na olimpijskih igrah, ki bodo, dajo tudi našim najmlajšim energijo in vzor, ki jih danes ne zanima, kdo je Marjan, kdo je Janez, kdo je Borut, kdo je Matjaž, ampak v športnikih iščejo tisto energijo, ki jo rabimo za vsak dan, da ga gojimo v svojem življenju in pa kot pozitivno energijo naši občini. Še enkrat se zahvaljujem Olimpijskemu komiteju za to res uspešno akcijo, ki v težkih časih po koroni, ko smo bili zaprti, ustvarja prva na športnem področju pri združevanju eno pozitivno energijo in jim želim tudi naprej uspešno delo in pa pot olimpijske bakle proti 212 občinam. Hvala še enkrat vsem tistim, ki se tudi tem projektu priključili, ga uspešno izvedli in vse dobro in dobro olimpijski bakli in vsem našim športnicam in športnikom, ki bodo obredili naše barve. Srečno! Hvala lepa. Ja, gospod župan je že omenil, težko leto, polno preizkušanje za nami. Razmere se sicer sproščajo, a da smo do tega prišli, je zaslužna tudi naša jeklena volja. Nekateri izmed vas ste jo danes že potrebovali. A vsak nosilec bakle bo v spomin prejel darilo za pesnico s koščkom jekla iz skupine Si, s posvetilom ambasadorke jeklene volje, naše odlične športnice Petre Majdič. Lepo povabimo po koncu nagovorov in prireditve tudi vse sodelujoče današnje tekače pod naš šotor, kajti prav vsak bo prejel manjšo pozornost kot spomin. Za spomin, pa čisto vsi lepo povabljeni na koncu prireditve k nam, kjer se boste lahko fotografirali v družbi njenega veličastva, slovenske bakle, ki bo še nekaj minut ostala z nami. Sedaj pa k besedi vabim prav posebnega gosta in sicer prvega podpredsednika Olimpijskega komiteja Slovenije Združenja športnih zvez, magistra Janeza Sodržnika. En aplavz. Hvala lepa, lepo zdrav, drage športnice in športniki, spoštovani župan, vsi navzoči, ljubitelji športa. Posebno zadovoljstvo, tudi čast mi je, da sem lahko danes z vami v imenu krovne športne organizacije. Vas tudi lepo pozdravljam tudi v svojem imenu in mogoče bi tem lepim besedam, ki jih je povedal že Matjaž, dodal še par misli, ki so nas vodile k temu, da smo ta projekt sploh začeli. Pravzaprav, če se spomnite, smo projekt pripravljali še za lansko leto, ker olimpijske igre bi morali biti 2020, ne? In smo ga prestavili, prilagodili. Tudi prestaviti smo ga morali leto zaradi lockdowna, ne? Nam morali biti začeti aprila, pa smo začeli maja in tako dalje. In kot je že prej napovedovalec rekel, začeli smo pravzaprav v izredno težkih okoliščinah v začetku maja, v skoraj lockdownu, z popolnimi omejitvami in tako naprej. In bil sem osebno zelo navdušen, ko sem prihajal iz kraja v kraj in ko sem videl to energijo med ljudmi, ki jo ta bakla sprošča. To navdušenje, to vzbujanje nekega novega optimizma, se mi zdi, da je to tisto, kar danes potrebujemo po tej epidemiji. In to tudi je sporočilo te bakle. Torej, povezovanje, vzbujanje zdravega duha v zdravem telesu in predvsem optimizem, jeklena volja in tisto, kar nas bo pripeljalo v boljši jutri. Večkrat sem že rekel, in to velja predvsem za mlade športnike, bodoče šampione. Ni pomembno, koliko krat v življenju padeš. Pomembno je, koliko krat vstaneš in greš naprej. Ker vsak padec, ki se zgodi in ko vstaneš, si močnejši. Kar pomeni, da boš dosegel svoj cilj. Pa to ni pomembno samo na področju športa. V čemerkoli, karkoli delamo v življenju. Prepričan sem, da je Zagorje kot uspešno vodilno mesto športa v Sloveniji dokazalo z svojimi športniki in športnicami, da zasluži tudi obisk te bakle. Želim vam veliko dobrega, veliko športnih uspehov in srečno Zagorje. Hvala lepa, gospod Sodržnik. Sicer pa vsi nosilci današnje bakle toliko, da veste, kaj ste imeli sploh v rokah. Nosili ste 2 kg težak in 72 cm visok izdelek skupine Si, slovenske industrije jekla.
Družba je tudi sicer pokrovitelj Olimpijskega komiteja Slovenije Združenja športnih zvez. Baklo je oblikoval Vasja Ambrožič in če jo bolje pogledate, boste lahko opazili bukov les ter reciklirano nerjavno jeklo, ki krasi vrh same plamenice. Tisti najbolj pa pozorni, če jo še bolj pozorno pogledate, pa boste opazili tudi Triglav, torej kot slovenski simbol. Ročaj spodaj pa objema petje jeklenih krogov kot simbol olimpijskih iger. Soočanje s koronavirusno boleznijo nas je vse osupnilo, a hkrati utrdilo v viri, v upanje in v svetlobo, ki jo ponazarja simbolično seveda prav slovenska bakla. Ko smo že pri bakli, lahko boste njeno pot spremljali tudi potem, ko bo danes zapustila vaš kraj in sicer na spletni strani bakla.olimpik.si. Pod zavihkom baklopis najdete njen dnevnik, fotografije pa lahko občudujete pod sklopom foto utrinki. Zato po prireditvi ne pozabite ter pridite po fotografijo za vaš lasten oseben spomin. En aplavz za vse oblikovalce, ki so oblikovali slovensko baklo. Naj naštejem še olimpice in mlade olimpice, ki ste danes tukaj na mestni ploščadi z nami. Domen Počeha, Katja Požun, Primož Roglič, ki se sicer pripravlja in je odsoten, Tilen Sirše, Lovro Kovačič, Eva Kovačič in Tijan Badžukov. En aplavz in obilo sreče in uspeha pri nadaljni karieri. Torej, hvala lepa še enkrat vsem domačinom ter ostalim obiskovalcem, športnikom in tako naprej. Kot že rečeno, velja vabilo, da spremljate pot slovenske bakle še naprej na bakla.olimpik.si. Sedaj pa je čas tudi za kakšno spominsko fotografijo. Srečno ter ne pozabite, važno je sodelovati in ne zmagati. Hvala lepa in nasvidenje.